Hvaljen Jezus in Marija, drage gledalke in dragi gledalci. Večkrat smo skupaj opazovali in govorili o obstoju enopolarnega globalističnega projekta. Ta projekt vodijo različni milijarderji, filantropi, intelektualci in politiki. Med najbolj znanimi osebnostmi je zagotovo George Soros. Ta lik pri svojih 22 letih zbuja največ teorij zarote in tudi največ upravičenih vprašanj. Aktivizem Georgea Sorosa, ki se ima za vodjo država brez države, se dejansko dotika vseh področji in celin. Danes o njem govori Pierre-Antoine Plaquevent, ki je pred dvema letoma napisal knjigo o Georgeu Sorosu. Pierre-Antoine Plaquevent je avtor in politični analitik. Vodi metapolitični portal Les Non-Alignés, neuvrščeni. In je tudi ustanovitelj novičarske spletne strani Strategika. Pred tremi leti ste napisali raziskovalno in informativno knjigo o George Sorosu. Nam lahko poveste, zakaj ste se odločili napisati knjigo prav o njemu? Pozdravljeni in hvala, da ste me sprejeli. To preiskavo sem začel po pisanju različnih člankov o Sorosovih dejanjih. Toda dejansko sem našel še toliko elementov o njegovih dejanjih, da sem se odločil za širšo preiskavo in tako sem kmalo dobil dovolj gradiva za knjigo. Za preiskavo in pisanje sem potreboval morda dve leti, približno toliko. Je me suis rendu compte que ces fondations étaient dejansko sem spoznal, da so ti temelji navzoči v ozadju mnogih pojavov, ki jih konzervativci obsojajo po vsem svetu. To je nekako geneza mojega dela. Ali nam lahko nekoliko natančneje predstavite Georgea Sorosa? George Soros je finančnik, ki je svojo kariero začel v 60-ih in 70-ih letih, nato pa v 80-ih in zgodnjih 90-ih letih naredil nekaj velikih finančnih potez. V poznih 70-ih in zgodnjih 80-ih letih je začel uporabljati svoje bogatstvo, da bi vplival na tako imenovane metapolitične finance. Od takrat naprej je nadaljeval v tem duhu. Lahko rečemo, da so bili njegovi finančni in špekulativni interesi tesno prepleteni z njegovim metapolitičnim vplivom vse do današnjih dni. Čeprav je zelo star, saj je star že več kot 90 let, je še vedno zelo aktiven. Zdaj mu pomaga eden od njegovih sinov, Aleksander Soros, ki soupravlja njegovo fundacijo, mrežo Open Society Foundation. In nadaljuje recimo temu z repliko, ki je še vedno enaka. Zanimivo je videti to delo, ki ga redno opravljam, ko posodabljam vire o tem, kaj počne George Soros. Naprimer, vsako leto na začetku leta ima na različnih konferencah, kot je letošnji forum v Davosu, pred tem pa tudi na nekaterih univerzah predavanja, ki nekoliko nakazujejo smer, ki jo bo obral in jo zagovarja Zahod na splošno. Letos je bilo zanimivo. Na forumu v Davosu je zelo jasno povedal, kdo so po njegovem mnenju glavni sovražniki liberalnega globalizma, ki ga zagovarja. Globalizm liberal, ki il défend, et donc en premier lieu la torej predvsem Kitajska in Rusija. In ko preučujete njegove izjave, je zanimivo, da lahko vidite politične prioritete tega okolja, ki ga imenujem globalistični nadrazred, ki se izvajajo. Imamo torej več sil, ki skušajo razdreti svet in več eminence moči, ki ostajajo v ozadju. So milijarderi, intelektualci in politiki. Vsak na svojem področju. Obstaja pa oseba, ki se dotika vseh teh vprašanj. In to je George Soros s svojimi fundacijami. Naj mi jih lahko predstavite?
Oui, votre question est très juste. Da, vaše vprašanje je zelo natančno, saj dejansko obstaja cel niz temeljev. To sem preučeval tudi v svojih drugih knjigah. Vsak milijarder je na neki način kapitalistični filantrop. Imenujem jih globalistični filantropi, ker v resnici niso kapitalisti ali pa ne delujejo zase. Za preostalo družbo bi bili zelo blizu socializmu ali pravzaprav kolektivizmu. Zanimivo pa je, da Soros svojo mrežo fundacij deluje na številnih področjih. Za lažjo predstavo naj povem, da gre v povprečju za $1 milijardo proračunskih sredstev na leto. Od začetka njegovega delovanja je bilo v fundacijo Open Society Foundation vloženih $32 milijard. Soros sam je imel pred nekaj leti premoženje v višini $22 milijard ali nekaj podobnega, in je velik del tega premoženja namenil svojim fundacijam, saj je čutil, da se stara. Tako imajo te fundacije omrežje, ki je navzoče po vsem svetu, na vseh celinah, v več kot 40 državah in ki dejansko vlagajo. To je delo, ki sem ga opravil v svoji knjigi. Torej, prikazal sem različna glavna področja naložb tega omrežja, fundacije za odprto družbo. Torej, lahko gre za vse, kar zadeva priseljevanje, kar zadeva človekove pravice, osredotočene na LGBT in veliko področje, ki ga je treba raziskati in ki je dramatično. To so naložbe v legalizacijo drog, tako pri prodaji kot pri uporabi. Vemo, da so Sorosove mreže zelo vpletene v države, ki proizvajajo droge, kar je eno najbolj razvitih usporednih gospodarstev. Tako so Sorosove mreže zelo dobro razvite tudi v Latinski Ameriki, zlasti v Kolumbiji in tudi v Burmi. Na tem področju sem veliko delo za spletno stran Strategika, ki jo vodim. V Burmi so bile Sorosove mreže zelo dobro uveljavljene. Podpirale so ga prejšnje vlade, vendar jih je vojaška hunta zdaj večinoma zavrgla. Dejansko pa je v Burmi, na primer, pomembno vprašanje nadzor nad proizvodnjo drog. In končno, tudi to je nekaj, kar je zanimivo, ko preučujemo sredstva delovanja Sorosa in njegovih mrež, se precej dobro prekriva z zgodovinskimi in strateškimi interesi, ki so bili vedno interesi britanskega imperija in natančneje londonskega Citya v svetu. L'empire britannique est plus exactement de la City dans le monde en fait. Vidimo, da se ta politika nadaljuje vse od znamenitih opijskih vojn proti Kitajski. No, vse do danes so to še vedno iste geopolitične silnice. Zelo sprevrženo in težko prepoznavno je prav tisto, kar imenujem politične tehnologije. C'est justement ce que j'appelle moi des technologies politiques. Donc ce sont ces technologies politiques qu'emploient ces réseaux globalistes. Te politične tehnologije uporabljajo globalistične mreže za manipulacijo z vprašanji. Na primer s človekovimi pravicami, da bi se umešavale v politiko. V preteklosti je bil imperializem bolj klasičen, bolj viden. To je bila politika gunboat. Morali smo usiliti tuje strateške interese državam, ki so se upirali. No, to je na nek način veliko bolj sprevrženo, saj se to počne pod pretvezo človekovih pravic in prav ideje odprte družbe. Zato je svoje omrežje poimenoval Fundacija za odprto družbo. To izhaja iz dela Karla Popperja in njegove knjige Odprta družba in njeni sovražniki. Posebnost Georgea Sorosa dejansko ni v tem, da ustvarja denar. Kajti, čeprav je bogat, ima, kot pravite v svoji knjigi, notranjo praznino, ki jo nadomešča z notranjim klicem oziroma prevzame mesijansko vlogo, ki je metapolitična, ali nam lahko poveste kaj več o tem? Da, tako pravi, tako pojasnjuje o nekaterih svojih avtobiografijah. Knjige, ki jih piše, so pogosto vedno ista knjiga.
Isto ozadje z velikim delom autobiografije in na to prilagoditev glede na kontekst časa. V teh knjigah se pogosto pojavlja ta ideja. V nekem citatu pravi, da ga že od otroštva vodijo mesijanske fantazije. Donc c'est tout de même étrange parce que bon je sais pas si tous les enfants sont To je precej nenavadno, saj ne vem, ali imajo vsi otroci mesijanske fantazije in idejo, kot pravi sam, da vplivajo na zgodovino, da jo zaznamujejo, da zaznamujejo svoj čas. Et qui l'aiguillonne réellement depuis Gre torej za nekakšen kompleks, ki ga pravzaprav obseda in ga že dolgo časa zares spodbuja. In sredstvo, ki ga je našel, je najučinkovitejše sredstvo v današnjem času. Ne gre le za politiko, ampak predvsem za razvoj tega omrežja in za to, da bi bil finančno eden od najvplivnejših ljudi na svetu. Na to seveda še za razvoj lastne mreže političnega vpliva. Podobno kot vsi takšni ljudje, je tudi on precej narcisoiden, zato se rad predstavlja kot nekdo, ki je skoraj vse dosegel sam. Toda očitno so ga takoj, ko je kot mladenič zapustil Madžarsko in prišel v London, prevzeli finančni krogi v Cityju, vključno s krogi povezanimi z banko Rothschild. Nato je odšel v Združene države na newyorške finančne trge. Torej je človek v mreži. Tudi na to današnjem času nenehno pozabljamo. Zame je to manipuliranje z množicami. Toda kakšen je pomen mreže in sicer, da vedno predstavlja ljudi, osebnosti, ne glede na to, če gre za osebnosti z različnih strani. Trenutno se na primer veliko govori o Elonu Musku. Vedno gre za osebnosti, ki se nam predstavljajo skoraj same. To je mit, malo junaka, kot v ameriških filmih. Ampak ne, to so vedno ljudje iz omrežij, ki pripadajo omrežjem in imajo posebno lastnost, kot jo ima Soros, ki ima resnično strateško inteligenco za to, kar počne, kar mu je omogočilo, da se je v tem okolju nadrazreda, globalističnega nadrazreda pojavil in zasijal bolj kot drugi. Tako je ta mesijanski kompleks na nek način nekaj, kar ga oživlja in kar po mojem mnenju veliko pojasnjuje. Kot pravite, Soros pravi, da ga navdihujejo ideje Karla Popperja o odprti družbi. Nam lahko poveste, kdo je Karl Popper in kako je Soros v resnici zgleduje po njem? Da, Karl Popper je briljanten intelektualec začetka 20. stoletja. In George Soros ga je spoznal na London School of Economics in obiskoval njegova predavanja. Soros se sicer razglaša za Popperja, tako da na nek način instrumentalizira njegovo misel in še posebej dele njegovih misli. To je najbolj spolitiziran del dela Karla Popperja, ki ga pogosto najbolj kritizirajo tudi ljudje, ki ga preučujejo. In prav takšna je knjiga Odprta družba in njeni sovražniki. V francoski izdaji je knjiga izšla v dveh zvezkih in je precej obsežna. Mislim, da je Soros s tem delom dejansko našel nekakšno orodje, ki mu omogoča, da deluje na univerzalen način, vedno z isto, precej preprosto, precej binarno temo, ki je nasprotovanje odprtosti in zaprtosti. Zato so ljudje ali družbe, ki se upirajo Sorosovemu svetovnemu nazoru in interesom, opredeljeni kot zaprti, ker se mu ne želijo odpreti. Ne želijo se pridružiti gibanju človeške civilizacije v smeri splošne odprtosti in splošne izmenjave. Zato je očitno zelo dobro odkrita, saj nihče ne mara biti predstavljen kot zaprt, zagrenjen ali šovinističen. To je torej tema, ki bi jo poimenoval teren in vam omogoča, da razbijete takšna vrata in se uveljavite na mestu, kjer želite delovati. Là où on veut agir. Le livre de Karl Popper avait été écrit
Knjigo je Karl Popper napisal v 30. letih 20. stoletja, ko je bil politični liberalizem razpet med vzponom fašizma in nacionalsocializma na eni strani ter vzponom stalinizma na drugi. Karl Popper je želel napisati knjigo, ki bi se na nek način filozofsko odzvala na ta dva hkratna napada. Ko berete knjigo, so v njej nekateri problematični elementi, saj Karl Popper zahodno zgodovino in zahodno politično filozofijo zreducira na tok, ki sega od predsokratikov, celo od Heraklita, na to preko Platona do Hegla in nazadnje do totalitarizma. Obstajala naj bi edinstvena žila, nazadnje pa evakuira celotne dele evropske misli, celo tradicionalne, in na eni strani postavi politični liberalizem ali totalitarizem. Tako se na primer popolnoma izogne klasični aristotelovski in tomistični misli, ki je utemeljila zahodno Evropo. Izogne se vsej tej razsežnosti, da bi ustvaril polemično knjigo med radikalnim in kozmopolitskim političnim liberalizmom in totalitarizmom. Z nekoliko platonske in hegelovske matrice. Soros je to idejo prevzel, jo poenostavil in iz nje naredil svoj konjiček. Poleg Karla Popperja pa so na Sorosa vplivali tudi drugi dejavniki, ki jih je zelo zanimivo preučiti, na primer kibernetika, ki sem jo razvil v svoji knjigi. V različnih razlagah pogosto primerjate Sorosovo ideologijo z bolševizmom. Vendar poudarjate, da so njegove metode drugačne. Ali lahko to podrobneje pojasnite? Da, ker mislim, da je matrica precej pogosta. To je celo paradoks Karla Popperja. Se pravi, mislim, da Karl Popper ne skriva dejstva, da so imeli prvi socialisti po njegovem mnenju ideal, ki je bil povsem pravilen. Zato jim očita ekonomski redukcionizem. Marksu pa, da je iz razrednega boja naredil nekakšno univerzalistično razlago. Toda v Sorosovi viziji obstaja zame nekaj skupnega. To je ideja odprte, globalizirane družbe, družbe konca nacionalnih držav, radikalnega internacionalizma prvih bolševikov in prakse preoblikovanja družbe. Radikal, ki je celui des premiers bolševiki, et cette pratique de transformation. O tem govori celo Karl Popper, ki pravi, da je to pisal prav v času, ko so bolševiki prevzeli oblast. Dejansko nameni bolševikov niso nujno slabi, slaba pa je njihova metodologija. Preveč brutalno so preoblikovali družbo, kar je sprožilo reakcije in na koncu ni prineslo rezultata, ki so ga pričakovali na začetku. Zato je zame nekaj skupnega. Obstaja skupna matrica, ki je ta vrsta radikalnega materializma. To me spominja na citat drugega Sorosa, tokrat francoskega, Jacques Attalija, ki je dejal, da nam bo z mednarodnimi financami končno uspelo uresničiti Leninov projekt veliko bolje, kot je to uspelo bolševikom. Glede na to, da je bil ta projekt konec nacionalnih držav, posttradicionalna mednarodna družba, je ta oblika radikalnega političnega liberalizma pravzaprav boljša od komunizma, kajti dejansko so vsi kozmopoliti, kot so jih takrat imenovali, na koncu pozdravili bolševiško revolucijo. Bolševiške revolucije ne bi bilo mogoče izvesti brez podpore, na primer ameriških visokih financ, ki so podpirale Trockega, Warburgovo banko in tako naprej. Par exemple de la haute finance américaine pour soutenir Trotsky, la banque Warburg, etc. Ce n'aurait pas été possible. To ne bi bilo mogoče. Finančni krogi so takrat, tako kot danes, pozitivno gledali na vse, kar bi lahko uničilo konkurente, a kot vedno ruskega konkurenta. Pa tudi tradicionalne oblike vladavine, ki so imele politične korenine, na primer monarhija.
Tako so se znašli pred težavo, da je stalinizem prodrl svojo idejo o doseganju socializma v eni sami državi, z odkritim preganjanjem vsega, kar je bilo trockistično, z vse večjo nacionalizacijo komunizma. Posledica tega je bila, da so mnogi Sorosovi predhodniki, zlasti Frankfurtska šola, ki je navdihovala številne ljudi, kot je bil Soros, ali celotno okolje kibernetike, ki je prav tako vplivala na Sorosa. Ti ljudje so na primer podpirali prve bolševike, potem pa so ob soočenju s stalinizmom rekli ne, to je nekaj, kar je v nasprotju s tem, kar mi hočemo. Znašli so se v primežu. Od tot misel, da smo, tako kot Karl Popper, ujeti med stalinizem in fašizem. In pravzaprav bodo ljudje iz frankfurtske šole lahko nadaljevali svoje delo in iz Združenih držav ponovno nadaljevali napad na to, čemur pravijo zaprte družbe. Se bodo pobegnili in bili sprejeti v Združenih državah. Za Sorosa je zanimivo, da je na primer veliko vložil v razpad sovjetskega bloka. Najprej zato, ker je v svojih naložbah videl velikanske investicije, nato pa zato, ker je videl, da je socializem postal oblika zaprte družbe, ki želi biti globalna. Tako je bil to nekakšen konkurent, pravzaprav tekmec, ki ga je bilo treba ustreliti in na to prevzeti oblast. Zanimivo je, da je Soros v času vojne v nekdanji Jugoslaviji v 90-ih letih govoril, da je odprta družba z dvema sovražnikoma, načeloma tako hrvaški kot srbski nacionalizem. Potem bomo rekli, da so anglosasi nekateri podpirali, drugih pa ne. Toda to pomeni, da je vizija teh ljudi, da je vse nacionalno problematično. Uporabijo ga lahko v danem trenutku, tako kot to počnejo na primer v Ukrajini. Vendar bo to vedno v pričakovanju, da bodo uvedli svoj program in se znebili ali vsaj skušali znebiti ljudi, ki so ga morda uporabili. V svoji knjigi govorite o ameriškem antropologu Gregoryju Bateson, ki je govoril o množičnem nadzoru in navdihoval tudi Georgea Sorosa. Lahko bi si predstavljali, da bi bil kitajski model socialnega kredita zgledna država za Georgea Sorosa. Vendar je sam George Soros pred kratkim posvaril pred Kitajsko. Kakšna je razlika med kitajskim modelom in modelom Georgea Sorosa? V priču z Kitajske se dejansko pojavlja paradoks, zlasti na letošnjem forumu v Davosu. Soros je še enkrat pojasnil, da vojna z Rusijo sicer obstaja, vendar je zanj strateški sovražnik odprte družbe v tem trenutku Kitajska. In res je opozoril na kitajsko uporabo umetne inteligence in na vse protidemokratične ukrepe na Kitajskem. Predvsem pa, kar je res paradoksalno, če to omenim, je tudi upravljanje COVID-a strani Kitajske. Tako vidimo, da gre za nekakšna dvojna merila, to je, da bo zahodni model vsakič predstavil kot popoln. Vsekakor ga je mogoče še izboljšati. Navzven pa je vedno enako. Gre za odprto družbo in njene sovražnike. Sovražniki so torej okoli odprte družbe in želijo preprečiti, da bi se ta projekt uresničil in razširil na ves svet. Kar zadeva Kitajsko, menim, da gre za pravo tekmovanje. Če presežete ta diskurs, se pojavi sistemska konkurenca. V Sorosovi viziji in celo v njegovih konkretnih interesih, potem pa ti vsi ljudje, vsi ti finančni milijarderji, metapolitiki, pa naj gre za Billa Gatesa z njegovo fundacijo, Billa in Melindo Gates, celotno vesolje Warrena Buffetta, vsi ti ljudje, ki ustvarjajo politiko s finančnimi in metapolitičnimi sredstvi.
Za te ljudi je kitajski sistem problematičen, saj je v središču še vedno država, ki je tudi partija. Tako si zamišljajo globalni sistem, v katerem bodo države dejansko postale podrejene temu, kar imenujejo svetovno upravljanje in v katerem bodo mednarodne institucije v bistvu popolnoma izrinile države in prevzele njihovo mesto na številnih področjih. To smo videli pri zdravilu COVID in upravljanju zdravila COVID strani Svetovne zdravstvene organizacije. To je presenetljivo, z drugimi besedami. Vse države so morale uporabljati isto zdravilo. Države pri tem niso imele nobene besede. Tisti, ki so poskušali ravnati drugače, so bili izobčeni. Tako prihaja do tekmovanja sistemov znotraj sistema in dejal bi celo zunaj Kitajske. Morda je v Rusiji nekaj vmes, vendar bi rekel, da gre skoraj za evrazijski način vladanja, tam pa za zahodno globalistično potezo, saj zdaj Zahod podpirajo globalisti, ki se razlikujejo glede vloge, ki naj bi jo imela država. Mislim, da je v kitajskem ali celo ruskem sistemu še vedno v središču država, ki določa, usmerja kapitalizem in mu skuša dati okvir, ki je v interesu državnih sil. To še zdaleč ne pomeni, da je sistem popoln. V resnici gre za tekmovanje sistemov. Zato poskušam takšne stvari analizirati za oklepom. Pravzaprav Soros in vsi ti ljudje nenehno uporabljajo krinko človekovih pravic in vseh teh vprašanj, da bi nam preprečili politično razmišljanje in razmišljanje o razmerjih moči. Ker so ti ljudje evakuirali razmerje moči. Zame je bistvo politike razmerje sil. Kot je dejal Karl Schmitt, gre celo za sposobnost razlikovanja in določanja političnega sovražnika. Ti ljudje tega nočejo storiti, ker pravzaprav zelo dobro vedo. Sorosovi govori so zanimivi, ker dobro ve, kako označiti sovražnike odprte družbe. Odprta družba ima torej sovražnike. Tisti, ki se želijo upreti pritiskom odprte družbe ali predlagajo svoj sistem, pa bodo predstavljeni, kot so rekli Američani, na nek način kot lopovske države. George Soros destabilizira države in prek svojih nevladnih organizacij podpira različne vstaje in protestna gibanja, kot sta Black Lives Matter ali celo Zavod 8. marec v Sloveniji, kjer denar prihaja iz zasebnih fundacij, ki so blizu organizacijam slavnega mađarsko-ameriškega milijarderja, pa tudi iz tujih javnih ustanov, kjer gre za denar evropskih davkoplačevalcev, torej tudi slovenskih. Toda tukaj lahko spregovorimo tudi o Ukrajini. Kakšna je Sorosova navezanost na Ukrajino in kakšno vlogo ima pri tem? Da, Sorosova naložba v Ukrajino je stara. Kot sem dejal, je v 90-ih letih napisal zanimivo knjigo z naslovom Openings Soviet System, v kateri je pojasnil svoje naložbe v Rusijo in celotno nekdanje komunistično območje. Anciennement communiste. Et en fait, l'Ukraine a toujours été un territoire. Dejansko je bila Ukrajina vedno strateško območje za omrežje fundacije za odprto družbo in obstaja cela vrsta fundacij, kot je fundacija Renaissance ali cela vrsta omrežij, ki jih predstavljam in pojasnjujem v svoji knjigi. En fait, pravzaprav mislim, da je metodologija vedno enaka in sicer najprej poskušajo instrumentalizirati civilno družbo. To so počeli na ozemljih nekdanje Jugoslavije. Tako instrumentalizirajo civilno družbo in financirajo politične nasprotnike obstoječih režimov. Sporedno z instrumentalizacijo civilne družbe, tudi če je to potrebno, kot je bilo v Ukrajini, pa je treba to opozicijo militarizirati, dokler se popolnoma ne zlomi. Cette opposition jusqu'à créer une rupture complète. In tu je zanimivo, če se preslikamo na bolj globalno raven. Vedno se srečujemo z isto metodologijo, zlasti pri državah, nacionalnih državah, ki so problematične za geopolitične interese, lahko bi rekli globalistične, lahko bi rekli anglo-ameriške, vendar je to notranje, se vpliva celo na notranjo zahodne oblike.
touche même l'interne de la forme occidentale. Donc en fait, moi vraiment, je parle de globalisme. Donc cette, les intérêts géopolitiques. Zato zdaj dejansko govorimo o globalizmu. Zato bodo globalistični geopolitični interesi, ki se soočajo s svojimi tekmeci, vedno uspešni. Saj skušajo posegati v politično krajino svojih tekmecev z uporabo slabosti in ran, tudi zgodovinskih, ki obstajajo v skupinah, ki jih skušajo zrušiti. Donc par exemple, eh bien la fracture entre Galicia, tako je na primer razkol med Galicijo, recimo zahodom Ukrajine in Ukrajino, ki je bližje Rusiji. To je bilo enostavno izkoristiti. To vprašanje je že obstajalo in se ponavlja. Zahod se je redno poskušal vmešavati v to problematiko, vmešal pa se je tudi Soros. Enako je, recimo, s podporo nekaterim manjšinam proti Kitajski. To smo videli tudi v Burmi. Na morda bolj zmeren način, sicer, vendar v Zahodni Evropi prav tako subverziven, je to primer katalonske neodvisnosti v Španiji, kjer Sorosova omrežja zelo dobro podpirajo regionalizem in katalonsko neodvisnost. In kaj je pravzaprav cilj te metodologije, ki je bolj ali manj vedno enaka? Gre za drobljenje skupin, ki so na nek način prevelike, da bi jih globalizem, ki se dejansko razvija kot globalni imperij, lahko prebavil. Kaj počnejo imperiji? Vedno jim je v interesu, da nimajo velikih držav, ki bi imele kinetično maso, ki bi jim omogočila odpor, ampak da jih razdrobijo in imajo ponudbo majhnih držav, državic, ki se jim ne bi mogle upreti. Po drugi strani pa bo tem majhnim državam laskal občutek identitete ali podobna vprašanja. V Ukrajini je presenetljivo to, da vidimo povezavo, recimo celoten spektr metodologije odprte družbe, recimo podporo manjšinam LGBT, instrumentalizacijo pojavo, kot je femen. Femen je povezana z ukrajinskim ultranacionalizmom, torej instrumentalizacija nečesa, kar bi bilo v Zahodni Evropi antifašizem in hkrati nečesa, kar bi bilo neofašizem. De quelque chose qui relèverait du néofascisme. Donc on a toute une palette de en fait c'est les Tako imamo na voljo celo paleto vseh odtenkov politične subverzije, ki jih uporabljamo. Na žalost Ukrajincev, in to je grozno, vidimo tudi barvne revolucije, kot smo jih imenovali, in so jih podpirale vse te fundacije, kot so Sorosova in druge. Na to se postopoma strdi se do vojne. In potem s to idejo, ki je precej nezdrava, da je z manipuliranjem človekovimi pravicami enostavno prepričati zahodna mnenja, da so na koncu na eni strani dobri, na drugi pa slabi fantje. Kot sem že omenil v zvezi z vprašanjem legalizacije interesov pri nadzoru tokov drog, tudi tukaj vidimo, da se to prekriva z imperialno geopolitiko, rekel bi anglo-ameriško geopolitiko 200 let. Analizo sem opravil v članku na svoji spletni strani Strategika. Če na evrazijski ravni pogledamo, kje se nahajajo fundacije odprte družbe, je to vedno na točkah trenja, na stopnicah sil, ki jih globalisti poskušajo oslabiti, ker predstavljajo problem konkurence. In tam res skušam videti stvari, poskušam se postaviti na njihovo mesto. To pomeni, da razmišljajo v smislu družbene in politične fizike. Obstajajo torej skupine, ki jih je treba razpustiti in na to namesto njih predlagati lastno politično obliko. George Soros je velik zagovornik množičnega priseljevanja. Za njegovo odprto družbo je to izrednega pomena. Zakaj in kakšen je njegov resnični namen? To je neposredno povezano s prejšnjo točko. Omenili ste Gregorija Batesona. Gregory Bateson je študiral, bil je antropolog, nato pa je tudi eden od očetov kibernetike. Preučeval je, kako se človeške skupine, zlasti nekatera plemena, razdelijo, ločijo, rečemo jim, identitetne delitve, ki na vzven niso zelo vidne, vendar so zelo pomembne za omenjeno populacijo. Concerné. Et donc il a
Zato je ta proces poimenoval šizmogeneza. Presep lahko preučujemo na skrivni način, lahko pa ga tudi ustvarjamo, tako da ga podpiramo prav tam, kjer obstaja možnost nastanka nereda. Menim, da je množična podpora priseljevanja strani Sorosovih omrežij pod vedno navzočim izgovorom človekovih pravic del te metodologije. To je način delitve držav in družb, s katerimi želijo tekmovati ali jih obvladovati. Zlasti Evropo, ki ostaja sila, ki se ne ozira nase in ki je dejansko glavni potencialni strateški tekmec. Evropa, ki je une puissance, ki se ignore. Qui est en fait le principal concurrent stratégique potentiellement. Če bi se Evropa zavedala, kaj je, in bi imela politično osebje, ki bi šlo v to smer, bi postala glavni strateški tekmec Angloameričanov in političnega globalizma. Zato že dolgo obstaja vprašanje podrejanja Evrope z vsemi možnimi sredstvi, tudi z izkoriščanjem priseljevanja. Migracijski tokovi obstajajo, po drugi strani pa je zanimivo, da Sorosove mreže vlagajo podporo vsem nevladnim organizacijam, ki omogočajo prihod migrantov, zlasti iz podsaharske Afrike, naprimer po srednjih sredozemskih poteh, s flotiljami plovil nevladnih organizacij, ki jih te fundacije množično podpirajo. Neverjetno je, da se ne zavedaš, da je v ozadju še kakšen drug namen kot zgolj pomagati ljudem v težavah. Vsa ta vprašanja so povezana, saj se je na primer v Siriji sočasno zgodila destabilizacija režima Bašarja al-Asada. Toutes ces questions sont assez reliées parce que si on regarde par exemple ce qui s'est passé en Syrie, eh bien en même temps que vous aviez la déstabilisation du régime de Bachar al-Assad, tako je prišlo do destabilizacije, ki jo je podpiral Zahod, do množičnih tokov političnih in vojnih beguncev, ki so odhajali v tujino. Soros bo nemudoma pripravil načrt za množično sprejemanje teh migrantov, ki ga bo prevzela Merklova. Nekaj podobnega se zdaj dogaja v Ukrajini. To so zelo hladni gospodarski interesi. Sont des intérêts économiques très froids. C'est une manière, l'immigration a toujours été utilisée. Priseljevanje so vedno uporabljale, recimo visoke finance, da bi konkurirale delu domačinov. Travail des autochtones. In pogosto rečemo, na primer v Franciji uporabljamo izgovor. Priseljenci opravljajo delo, ki ga Francozi nočejo opravljati. Mal payé et dans ces conditions-là. Ne, opravljati morajo delo, ki ga Francozi nočejo opravljati, ker je slabo plačano in pod takšnimi pogoji. Tako je. Gre torej za delovno silo, sužnje, ki jih pripeljajo in ki bodo lahko konkurirali srednjim razredom in zmanjšali njihovo delo ter njihove zahteve. To je sklep, do katerega sem prišel med svojim delom, da je sovražni globalistov in politični globalistov v resnici srednji razred. Torej zlasti zahodni srednji razred, saj ima na neki način možnost določene neodvisnosti. Nacionalne države pa so vedno tiste, ki zagotavljajo svojo stabilnost. Pravzaprav so ti ljudje zainteresirani za ustvarjanje svetovnega gospodarskega kaosa, da bi zavladale multinacionalke in mafije. Bolj ko se približujemo globalističnemu povezovanju, bolj se približujemo več konfliktnemu in mafijskemu svetu na ravni gospodarskih družb. Odprtost za druge, razumevanje in sočutje do drugačnih je tudi krščanski pristop. Vendar ta podobnost ni tako naravna. Kako se Soros mešava v različne krščanske cerkve? Kakšne so ovire za Sorosovo vizijo pri katoliški, protestantski in pravoslavni veroizpovedi? Ali lahko razkrijete vsaj eno posebnost vsake od njih? Vedno gre za isto idejo. Če pogledamo vse verske tokove, se mi zdi, da jih križajo antagonistične, torej nasprotujoče si sile. Končno vseh sodobnih verskih tokovih so na nek način konzervativci in globalisti. No, za Sorosa in ta omrežja je to zelo preprosto. Podpirati morajo globaliste ali tisti, ki so najbolj nagnjeni k temu, da gredo v to smer.
tendance-là. Pour ce qui est de l'Église catholique, Soros c'était. Kar zadeva katoliško cerkev, se je Soros nekoč pohvalil, da je sam papežev papež. Mislim, da je bilo to v času Janeza Pavla II., a tudi sam se je rad razkazoval na tak način. Vedno gre za iste izjave, malce narcisoidne in megalomanske. Toda to je bilo v času Janeza Pavla II., tako se mi zdi. To nekoliko prikazuje njegov pristop k verskim vprašanjem. Kot sem rekel, za ljudi, kot je Soros, na vsakem verskem področju obstajajo tokovi, ki jih lahko podpre in ki bi šli bolj v njegovo smer. V prvi vrsti je on nekdo, ki je radikalno ateističen in nagnjen tudi k idejam o samo mesijanstvu. Religija zanj le orodje, ni nekaj resnega, vendar gre za orodje, ki ga je treba uporabljati. V njegovi zamisli o manipuliranih človekovih pravicah je dejansko karikatura tega, kar je krščanstvo, z nenehno zamenjavo med bližnjimi in splošnim človeštvom. Avec toujours cette confusion qui est entretenue entre le prochain et puis l'humanité générale. Ti ljudje namerno zamenjujejo misel, da nam je Kristus naročil, naj skrbimo za svojega bližnjega. In ti ljudje nas bodo skušali ganiti s podobami od daleč. Majhni otroci, naprimer, ko je šlo za migrante, ki so prišli iz Sirije, so nam pripovedovali o migrantih, ki bodo umrli, ker je v tem trenutku njihov kratkoročni interes podpirati te migracije. Zato je to precej sprevrženo. Kar zadeva katoliško cerkev, sem govoril o svoji knjigi, ki sem jo napisal pred 2 letoma. Te knjige se ne spomnim veliko, vem pa, da sem opazil vpliv nekaterih teologov osvoboditve v Latinski Ameriki in tudi nekaterih verskih skupin v Severni Ameriki, v katere se je infiltriral Soros in ki so, na primer, med obiskom papeža Frančiška v Združenih državah Amerike izvedle celotno pripravljalno operacijo, da bi ga pripravile do izjav globalističnega tipa. Aux États-Unis, eh bien, avait fait toute une opération préparatoire pour pousser un petit peu le pape François à aller dans des déclarations de type globaliste. Če lahko tako rečem, ko pogledamo od blizu, vidimo dvojno težnjo, ki obstaja v vseh verskih gibanjih. Globalistično in bolj konzervativno. V katoliški cerkvi je to skoraj simbolično, predstavlja dejstvo, da imamo zaslužnega papeža Benedikta XVI., ki je za vse konzervativce nekakšen standard. In potem papež Frančišek, ki je precej sodoben. Toda tudi tukaj lahko na ravni globalnega upravljanja opazimo nekakšno tekmovanje med skoraj jezuitskim projektom in bolj globalističnim projektom. Naprimer, globalisti Sorosove usmeritve ali Bill Gates in drugi se zavzemajo za radikalno kontrolo rojstev in svetovno demografijo ter za zmanjševanje števila prebivalcev svetovnega prebivalstva, torej za kontracepcijo, splav in vse tisto, kar vključujejo v paket človekovih pravic in kar imenujejo reproduktivno zdravje, vključno s sterilizacijo in drugimi tovrstnimi metodami. Tako lahko vidimo, da se na primer v nekaterih cerkvenih krogih govori o ekologiji, vprašanjih o Amazoniji in tako dalje, kjer se nekatere stvari ujemajo, vendar pa se bodo na določenih točkah pojavile ovire, ki ne bodo nujno sovpadale. Tudi to je nekaj, kar sem veliko preučeval. Nekaj o notranjih razhajanjih v svetu globalnega upravljanja. Sorosova različica upravljanja sveta je najbolj radikalna, najbolj ateistična in to celo glede lastnega izvora, saj je Soros Mađar judovskega rodu. Soros je Hongroj d'origine juive, mais c'est un de ces juifs qui en quelque sorte. Je eden tistih judov, ki se je nekako ločil od svoje tradicionalne dediščine in celo z določenim prezirom govori o judovskem plemištvu. Sionistična desnica ga redno napada.
Gre za nekakšen odpor do vsega, kar je skupnostno, kar je versko, kar je konzervativno, kar je tradicionalno. V kolikšni meri je to kljubovanje zgolj instrumentalno in v kolikšni meri je celo ideološko in psihološko. To je to, to so meje. Samo Bog lahko razume srca ljudi. V svoji knjigi govorite tudi o informacijski vojni, ki jo vodi George Soros. Kako jo izvaja in s čim? Konkretno gre na primer za financiranje številnih medijev. To sem preučeval zlasti v Združenih državah Amerike, kjer obstaja cela vrsta velikih medijskih skupin, ki jih podpira Sorosova fundacija. Pravzaprav gre za metodologijo, ki je značilna za te skupine, saj imamo na primer fundacijo Gates, ki je v obdobju COVID-a financirala tudi francoske medije. Qui elle avait aussi pendant la période du Covid financé même les médias français, ça je l'avais démontré. To sem dokazal tudi v študiji o časopisu Le Monde, ki je na primer leta 2020 prejel več milijonov evrov, da bi zgladil vprašanje Covida, zdravstveno vprašanje in drugo. Question lissage médiatique sur la question du Covid, la question sanitaire et autres. Donc en fait c'est une gre torej za metodologijo, ki jo te fundacije uporabljajo in ki jo je, kako naj se izrazim, zelo enostavno uvesti. Facile à mettre en place, puisque si finalement vous arrivez notamment même dans les pays. Če namreč pridete v revne države s finančnimi sredstvi, imate ljudi, ki želijo delati in jim plačate, nato pa postanete tisti, ki plačuje, kot pravijo, in postanete njihov vplivnež. Gre torej za preizkušeno metodologijo. Pri financiranju sveta Evrope se pojavljajo imena Sorosa in Billa Gatesa. Kakšen je njun namen? Ali lahko spregovorite tudi o Good Clubs? Da, navzočnost Sorosevega financiranja na Evropskem sodišču za človekove pravice in v svetu Evrope je logična. Svet Evrope je subjekt, ki združuje, mislim, da skoraj 50 držav. Zato se dejansko imenuje Evropa, vendar v bolj evrazijskem smislu. Vpliv na to orodje je za globaliste pravzaprav logičen. Kot sem dejal, se to prekriva s tradicionalno anglo-ameriško geopolitiko, katere namen je trdno obvladovanje Evrope in Evrazije ter preprečevanje strateške kontinuitete med glavnimi evropskimi in evrazijskimi silami. Zato je svet Evrope dobro orodje za to. Européenne et eurasiatique et donc le Conseil de l'Europe est un bon outil pour cela. La Cour européenne des droits de l'homme est un bon outil. Evropsko sodišče za človekove pravice je dobro orodje, saj se ukvarja s človekovimi pravicami. In ker se te skupine ukvarjajo z instrumentalizacijo človekovih pravic in jih uporabljajo kot politični vzvod, je smiselno, da veliko vlagajo in poskušajo doseči to, kar jim je uspelo, da imajo sodnike, ki so jim bili blizu in da se vmešavajo. Obstaja več vrst vmešavanja, recimo humanitarno in pravno vmešavanje vse, kar zadeva človekove pravice. Zato je v vsaki državi zelo lahko najti ljudi, ki bodo trpeli zaradi njene samovolje. Če ste tuj, vplivni agent, boste skušali izkoristiti dramo teh ljudi, da bi oslabili to konkurenčno državo. To počne Soros, to počne Gates. Za Gatesa je to res sredstvo blaženja zdravstvenih politik. Zato smo v času projekta COVID jasno videli, da mora biti vse bolj integriran z monotonim tonom, ki je bil povsod enak. To je to. In to se vrača k vprašanju dobrega kluba, ki ste ga omenili. Dobri klub so torej srečanja, ki so potekale od leta 2009 dalje in jih je organiziral Bill Gates med velikimi finančnimi globalističnimi filantropi, kapitalističnimi filantropi, kot je Soros, ki je bil na ta srečanja povabljen skupaj z Gatesom, Warrenom Buffettom in drugimi milijarderji filantropi, ki filantropijo uporabljajo za svojo politično vizijo. Entre guillemets, ou qui utilisent la philanthropie pour leur
leur vision politique. Et en fait, na dnevnem redu teh srečanj je bilo pravzaprav določanje strateških točk za interese teh ljudi. To je bilo prvo mesto, kjer so opredelili gospodarsko krizo. Eh bien, c'était en premier lieu, ils ont défini la crise économique. Pravzaprav se je treba spopasti s financializacijo in vse bolj nestabilnimi gospodarskimi neravnovesji, predvsem pa, in to je bil njihov glavni cilj, svetovno prenaseljenostjo. L'objectif principal, la surpopulation mondiale. Voilà. Et ça c'est un To je ključno vprašanje globalistične agende, ki sem jo preučeval predvsem v svoji drugi knjigi. Ker želijo globalisti doseči integrirano globalno politično obliko, je treba zmanjšati število svetovnega prebivalstva. Sliši se noro, ko tako rečeš, a dejansko gre za igranje na stopnjo rodnosti in ravno za, kot pravi Bill Gates sam, reproduktivno zdravstveno varstvo in tudi cepljenje, ki ga nenavadno vključuje v sredstva. Zato vam prepuščam, da ugibate zakaj. Kakšni so načini za zmanjšanje števila prebivalcev ali rodnosti? Gre za ljudi, ki to preučujejo. Ko se poglobimo, ugotovimo, da je to za globaliste že od nekdaj osrednje vprašanje. Dejansko gre za postopno subverzijo. Po različnih industrijskih revolucijah po drugi svetovni vojni se je začelo pojavljati močno ekološko gibanje. Ljudje, ki so se ukvarjali z vprašanji, povezanimi z naravo in povezavo med človekom in njegovim ekosistemom, človekom in stvarstvom. No, obstajala je oblika ekologije, ki bi jo lahko opisali kot konzervativno, a so jo sčasoma vse bolj spodkopavale globalistične visoke finance, ki so veliko vlagale v ta vprašanja in razumele, da imajo z manipuliranjem z vprašanjem ekologije v rokah izvrstno orodje za spodbujanje vprašanj kozmopolitičnega povezovanja in zlasti vprašanja zmanjševanja svetovnega prebivalstva. To se dogaja nenehno, zlasti na Zahodu, vsak dan, ko govorimo o tem, da nas je preveč, da moramo zmanjšati svetovno prebivalstvo. Če tega ne bomo storili, nas čaka globalna podnebna katastrofa. Tako so našli absolutnega sovražnika odprte družbe. Vidite odprto družbo in njene sovražnike, dokler so bili njeni sovražniki še ljudje, vendar še vedno ne združuje celotnega človeštva. Če ta sovražnik postane, recimo, zunaj človeški sovražnik, lahko so to pandemije, lahko je globalno segrevanje, so nad vami stvari naravnega reda. Tako imajo vzvod, ki jim omogoča globalistično povezovanje. To vidimo na konferenci COP27. Vsa ta vprašanja se manipulirajo, da bi se premaknila v željeno smer. Tako kot vprašanje človekovih pravic, se to počne na zelo nezdrav način, saj uporablja vprašanja, ki so morda resnična in jih instrumentalizira, ter kot rešitev vedno ponuja stališča tistih, ki so objektivno ustvarili pogoje za sedanjo krizo ekoloških motenj. Toda vedno je kriv srednji razred. O tem bomo govorili v naslednji oddaji. Hvala, gospod Pierre-Antoine Plaquevent. Zahvaljujem se vam za sodelovanje v našem programu. Lahko vam povem, da bo ta oddaja imela še drugi del, ki ne bo posvečen Sorosu, temveč temi vaše zadnje knjige Globalizem in depopulacija. Hvala, a tutti l'équipe. Drage gledalke in dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Vabim vas, da ostanete z nami, mi pa se vidimo naslednjič. Želim vam obilo Božjega blagoslova.